Želim živeti v svetu alternativnih izrazov, ki v nas prebujajo skrite arhetipe. Posebnost je čutiti in začutiti svojo pot, spoznavati svoj lasten izraz. Kultura srca, sobivanja, človečnosti, odnosa, strpnost. To je esenca. Verjamem, da samo kultura lahko prebuja staro in prastaro v človeku, nam pomaga ozavestiti življenje in graditi občutek sobivanja, drug s drugim in z naravo. Poslanstvo projekta oziroma koncepting za mis je poudarjati, ponazarjati, ozaveščati sobivanje telesa in prostora, giba, fluidnih form in naracije tekstur. Sledimo konceptu manj je več in ideji krožnosti. Naš medij je tkanina. Tkanina v različni pripovednosti. Med drugim tudi kot orodje v procesu spreminjanja odnosa do oblačil, naše druge kože. Namreč ni pomembno le, kaj daš vase, temveč tudi kaj daš nase, torej zavest, s čim objameš svoje telo in pokriješ svoj največji organ. V okviru tega razvijamo model modularnega oblačenja, plastenja in kreativnosti, ki omogočajo, da z nekaj kosi vse leto ustvarjamo svoj stil. Potujemo proti toku ideje kolekcije oblačil, torej kreiramo edicije, kreacije, ki med seboj sobivajo. Oblačila tudi rekonstruiramo, damo jim vdih, utrip, novo življenje, novo uporabno vrednost. Umetniški pristopi in kreativnost so vrednote in orodje, s katerim razvijam zavest, odnos in občutek do tega, kje živim in kako živim. Prav v tem vidim smisel bivanja tukaj in zdaj. Kulturo, kreativnost, umetnost, te dražljaje in premike in vibracije enostavno potrebujemo, kot kruh in vodo. Menim, da brez tega civilizacije enostavno ne morejo živeti, preživeti.